Dobar dan še enkrat. Današnja tema je, so igrače. In pri tem mi bosta pač pomagale dve moji sodelavki, prijazne sodelavke, ki se pač ukvarjajo s temi zadevami. Zdaj ne vem, katero bi prej predstavil, ker so obe zanimive. Nastjo poznam še v bistvu najmanj, ker je še najmanj, pa bo Nastja mogoče se potem predstavila sama. Se ne vem, če smo jo sploh predstavili že tukaj na tej naših Zoom kavicah, ali pa je mogoče bila enkrat, pa je kaj povedala, pa bo še enkrat okrog sebe, se ne škodi. Druga je pa Sanja Kos, predsednica celjskega društva in tudi oseba, ki je verjetno najbolj kompetentna za to, da pove kaj o igračah in prilagoditvi slepih in slabovidnih. Sanja, pozdravljena, dobro jutro. Jo, dobar dan je že tudi za mene. A je že tudi dobar dan. Se mi ja. Že, da sem že celo večnost po konce. Ja. V redu, no, jaz se hecam. Včasih. Ja, jaz se spomnim, ko sem pred 23 leti prišel na Zvezo in sem prevzel Brajevo knjižnico. Tisto leto se mi je tudi sin rodil, a ne? In sem potem razmišljal o tem, kako je pa zdaj s temi raznimi slikancemi in temi knjigami, ki jih mi kupujemo za otroke, ne, kako to zdaj slepi in slabovidni to uporabljajo oziroma kaj je sploh kaj prilagojeno za te stvari. A si, Sanja, ti verjetno so tvoji starši imeli podobne probleme, a ne? Ja, jaz mislim, da 20-30 let nazaj bilo to vse predvsem bolj zavito v vato, a ne? Tudi na tojk, bom rekla, informaciji, zato se mi tudi pač dobro zdi, da tudi na tak način, kot je Zoom kavica, čeprav je tema pač malo drugačna, kot se mogoče vajeni na Zoom kavicah, ampak se mi zdi vse in fajn, da poznamo vsi skupaj, kaj recimo na Zvezi, pač kaj ponujamo, kaj omogočamo, zato se mogoče pač nobeno tu ne bo rabo ali pa ne rabi, ne? Ampak kljub temu širjenje informacij med ljudmi, pač med slepimi, slabovidnimi, lahko pač najbolj koristne. In zdaj, ko imamo to možnost, se mi zdi super. No? Včasih pa seveda, pač niti medijev ni bilo, niti informacij, ja. Ja, ker mi je takrat en oče od enega pač tega mojega zdajšnjega prijatelja slepega, zdaj v tem času je že odrastel, ne, mi je pač prinesel, če mu lahko prilagodimo neko knjigo in jo potem seveda sprintamo oziroma natisnemo. Ne, in seveda to sem enkrat, dvakrat naredil, ampak glede na manjšo produkcijo sem rekel, veš kaj, naslednjič pa pravzaprav ne morimo, ne, to narediti, ker mi je pač ne moramo narediti, ker to je pač mi imamo tisto produkcijo 40 knjig in zdaj ne moramo glih za vsakega posebej delati knjige, a ne, sploh pa take manjše, a ne. Tako da sem ga pol mogel žal enkrat odsloviti, ne. Zdaj bi jaz Nasti dal besedo. Nastja, nisi nič zamudila, pravi, da je neki Zoom zaštekal in tako naprej. Tako da, Nastja, pridi pa se predstavi. Ni? Ok, dobro. Boži, prišla. Pardon, evo, kamero sem si dala glas, pa sem pozabila. V redu, izvoli, Nastja. Pozdravljeni vsi skupaj, sej, zdaj mislim pa, da me marsikdo že pozna, glede na obraze, ki jih tukaj danes vidim na kavici, jaz že praktično sem uspela kar vse, ali pa skoraj vse spoznati. V teh 7 mesecih drugače delam na programu za otroke, družine in mladostnike, in s Sanjo v bistvu marsikaj tudi skupaj delava glede igrač, čeprav vodja vsega skupaj in idejni vodja je Sanja, kar se igrač tiče.
To je to, no. V glavnem, jaz bom kar najbolj Sanji predala besedo, pa bom vmes skočila, če bom imela kakšne še komentar. V redu, ok. Hvala, Sanja, Nastja. Andrejo sem se spomnil. Andrejo bi mogoče zelo aktiviral. Prej, predno začnemo se pogovarjati v igračah. Andreja, se slišva? Ja, a jaz? Ja, ti, Andreja, ja, točno. Okay. Evo, ja, živjo. Dej ti men povej, ne, ti, ko imaš otroka, ki... Vaja. Na, kako? Ja, sina in hčero, ja. Sina in hčero, ne. Kako je bilo pri tebi z igračami oziroma s temi stvarmi? Je v bistvu tako, ne. Pri nas v družini jaz imam težave z vidom, ne. Moji otroci nimajo, zaenkrat, hvala Bogu, ne. Pač, jaz imam nekaj teh igrač, ne, za slepe pa slabovidne, ne, samo kompenziramo, ne, pač jim pokažem te domine, ne, za slepe pa slabovidne, pa ne vem, tale šah tudi, ne. Vse mi je tako zanimivo, ampak ona dva se bolj igrata za temi navadnimi igračami, ne, ampak sta pa dovzetna za vse te tudi, no. Jaz jim to iz prve roke povem, kaj vse obstaja in sta tudi hvaležna, mislim, pač deveta, kaj se to obstaja, ne. In ima ni to čist načudno, ne. V redu. Hvala, Andreja. Sanja? Se slišva, ne? Dej pa ti povej, kako je pa prišlo do te ideje, da bi začeli igrače sposojati oziroma najprej sposojati, potem pa prilagajati, ne? Trg je zelo mali. Ja, v bistvu, zdaj, nikakršna pravica in se tudi ne želim pač tej lastiti, da sem idejni vodja, ker idejni vodja sta že več let nazaj bili, mislim, da Brigita in Karolina, to so strokovni delavki na zvezi in v bistvu oni sta z vsem tem praktično začeli, izpopolnjevali pač zalogo igrač, bom rekla, in potem smo se pač strokovna zveza trenutno pač malo spremenila in smo in je padla nekako odločitev in je naloga prišla do mene, da te vse igrače, zdaj, ok, govorimo o igračah, ne, drugače pa pod to, bom rekla, pod to besedo igrače, bom jaz uvrščala, ker tudi, a ne, to se pa družabne igre in različne take didaktične pripomočke, ki bistvo niso glih igrače, ampak so ko bi rekla, so pripomočke recimo za učenje, za vaje spretnosti, vaje tipa in, ampak da se ne bomo da na teh besedah ljubili pač izposojevalnica igrača, ne. V glavnem teh artiklov imamo na zvezi kar nekaj, čez 200 in zato je nekako potem v lanskem letu prišla ideja oziroma naloga, da vse te igrače, didaktične pripomočke popišemo oziroma najprej sploh, najprej bi so to, da bi nakupili še nekaj dodatnih, nekaj novih, nekaj novega, ampak ker da vemo, kaj imamo in kaj nimamo, smo najprej mogli narediti en tak popis. In iz tega popisa bi se potem nastala ideja, da se naredi en tak digitalni katalog, kjer bo bistvu vse to noter, te igrače, vsi artikli popisani, to se pravi s svojimi inventarnimi vilkami in da ima vsak artikel svojo embalažo. Aha. In da se trenutno nahajajo pač v enem prostoru, no, kjer so zbrane in pač izposoja pa že poteka pač, se pravi, več let, no. Koliko igrač pa imaš trenutno?
To se pravi, imamo čez 200, se mislim, da je 214 ali 216 artiklov. Od vseh pač tu govorimo od igrač za najmlajše, čist, bom rekla, od plišastih igrač in teh avtkov, avtomobilčkov do zahtevnejših, mislim, didaktičnih pripomočkov za učenje, kot so recimo kakšne Montessori škatle, koliko komu to kaj znano. Ne? Da imamo kar širok izbor. Kako jih pa imaš po razporojene? Imaš kako klasifikacijo? Ali... V bistvu, ko smo, ko sem se lotila tega, je bilo kar nekaj časa razmišljanja o tem, na kakšen način to razporediti, uštevilčiti. Ene, bom rekla, nekaj stvari je že bilo uštevilčenih, ampak ker nekako nisem vedela sistema oziroma ni bilo vse uštevilčeno, smo v bistvu začeli vse na novo uštevilčiti. Tako da smo v bistvu šli od, bom rekla, ne, od nič nič ena pa naprej, ne, nič nič dva, nič nič tri. Tako da smo vse te artikle popisali, pač jih nazvala, ne, in ta naziv, ime, in jih na to razporedili v določene kategorije, ki smo jih pač vnaprej nekako poskušali čim bolj no, razumljivo ločiti. A lahko poveš te kategorije, mislim, pač... Ne, recimo za male otroke, za velike otroke, za dojenčke, za... v bistvu je tak, namenili smo jih, razporedili smo jih bolj po tem njihovem namenu, ne? Recimo didaktične igrače za vaje spretnosti, potem družabne igre, didaktične igrače za treniranje tipa, didaktične igrače za treniranje sluha, tipne sestavljanke in vstavljanje, didaktični material za matematiko, didaktični material za učenje abecede, otroška glasbila, škatle za ustvarjanje in raziskovanje, pa didaktične igrače za učenje časa, potem so otroška vozila. Ni treba zdaj vse našteti, poveti, kje najdejo to zadeve. No, to se pa pač, vsak ta kategorija se nahaja v svojem dokumentu, ki je na spletni strani naši. Aha. Zdaj, to je na strani zveze, ne? Zveze, jaz bom dala v chat pa noter, no? Povezavo lahko. Mogoče najboljše. Vsaka kategorija je v svojem Wordovem dokumentu in so v bistvu noter, ne vem, družabne igre so noter, vse tisti artikli, ki se nanašajo na družabne igre. In pri vsakem je to ta številka plus, plus naziv, kategorija, v katero spada, plus približna starostna, bom rekla, starostna kategorija, ki vemo, s temi starostnimi kategorije pač tako, da mar se kje piše, mislim, posod piše, no, ampak je lahko malo relativna. Potem je naprej, prej je še fotografija, torej za tiste, ki še vidijo, lahko tako simbolično fotografijo artikla se ogledajo in potem je še kratek opis v 3, 4, 5 stavkih. Nastja vam je v chat dala povezavo do tega kataloga. Daj mi povej, hotel sem te vprašati, iz kakih materialov so ti? Kako? Iz kakšnih materialov so narejene igrače? Vse imamo v bistvu. Bom rekla, teh čist klasičnih, plastičnih, teh v bistvu... ima skoraj vsak malček, ne, ko mu jih starši na začetku kupijo. Do te, bom rekla, malo bolj specifičnih, ko je iz lesa. Montessori igrače je veliko lesa.
ali pa pač kvalitetna plastika. Tako da bi se čist, se pravim, čist zelo različno. No? Zdaj sem gledal, se opravičujem, malo sem na chat pogledal, da vidim, kaj je poslala. Je poslala, je. Ja. Skratka, hotel sem, kaj pa, kdo so pa proizvajalci teh igrač, oziroma, zdaj sem se spomnil, mi smo imeli tukaj razstavo od Ine Sulič, a ne, iz Kopra, ki dela za zaporniki v Kopru, a ne, kaj pa tvoji? Zdaj, ja, mar si kjere igrače, oziroma pripomočke, ne, so takšni, da se jih da tudi doma, v bistvu, bom rekla, prilagoditi, ne, a pa doma izdelati, kot je ta gospa Ina Sulič pokazala, v bistvu, kaj vse se da izdelati, kaj se lahko izdelamo sami. Je pa res, ne, kar izdelamo sami je za lastno uporabo, ne more se pa to, bom rekla, izposojati, ne more, lahko se izposoja, ampak tako recimo smo na zvezi slepih, ko uradno izposojamo igrače, pač more biti igrače preverjene strani dobavitlo pač imeti ta dovoljenja evropska, ne vem, pač kako se reče, a ne. Tako da ja, imamo nekaj, kot sem že rekla, motosori, nekaj čisto teh klasičnih proizvajalcev, no, mogoče se bo še nas je katerega spomnala, tako so pa kar nekaj teh, bom rekla, specifičnih za, a ja, pa eduka, ja, od eduke, ne, to so te didaktični pripomočki, predvsem tist, kar je pa, bom rekla, prilagojeno za slepe, kot recimo družabne igre, mlin, dama, človek nezise, so pa vse prošlo bi so naročeno iz tujine. In potem so to po slovenjene, ne, ima slovenska navodila zraven v brajici, v zvoku? V bistvu kar neke stvari, dobro, določene, ne, če plišast medvedek, nekih navodil ne potrebujemo, ne, ampak vse to, kar so pa družabne igre, kjer so, ne vem, ena strateška družabna igra se imenuje Soliter. Meni je bila precej neznana, no, in te imajo seveda priložena tuja navodila, ker pač niso, ker so pač iz tujine dobavljene, ampak smo vsem priskrbeli neuraden prevod v slovenščino, ki pa bi so za namene, bom rekla, samo za namene uporabnikom, no, da olajšajo in da olajšajo uporabo. Tako da v bistvu v vsako igro, oziroma ne vem, družabno igro ali kakršnikoli material, smo pač priložili pač ta neuraden slovenski prevod. Če pa kdo želi, pa si vidi, da imamo tudi v elektronski obliki, pa tudi one, v brajico se da zraven moči priložiti. Ne? To je čist po dogovoru. Kakšen pa je rok za izposojo? Zdaj, do zdaj bom rekla, še ni bilo nekega striktno določenega roka, tudi ljudi imajo po več mesecev doma te igrače. Tako da zaenkrat pač nismo strogi, bom rekla. Ampak jaz mislim, da vsaka stvar, ko si nekdo sposodi, a ne, se otroki tako po določenem času naveliča, a ne. Ja, to je res, ne, jaz kot star se spomnim, ja, da sem mogel pol igrače skrivati, pa pol posnih, pa čez nekaj časa spet vam vleko, da so bile zanimive. Ja. Ja, to je res, a ne, Nastja, ti imaš tudi malo otroke. Ja, pa še kak je zanimivo, ja. Ja, pa še kdo bi lahko tudi to povedal, ne? Imam jaz eno štorijo doma, imam dve punčki, 4 leta pa 2 leta stari in pač igrače za dojenčke več ne pridejo upoštev nobeni od njih od dveh. In jih kar naprej na balkon dajemo tisto vrečo z igračami za dojenčke, a ne. Vsaki tok cajta najdete, o, koliko veselja, za dojenčke. Kaj pa, dobro, otroci se pač igrajo, ne, in tudi poškodujejo kako igračo. Kaj pa potem naredite s temi igračami?
Oziroma, a morajo starši kako odškodnino plačati, glede na to, da se vemo, kako je. Se otroci ne poškodujejo namerno, ne? Ampak vseeno, verjetno se taka uporaba in se obrabi in poškoduje. Jaz sem rekel, jaz sem na tem zdaj delal mogoče eno leto, ne? Še to ne, tako da, kako je bilo prej v praksi, ne vem, ampak veliko stvari je pač, ne vem, potrošni material, ne, to je pač potrebno vzeti, bom rekla, v zakup, ne. Mi imamo vse igrače, dejansko pač dele igrač prištete, to se pravi, vemo, ne vem, jaz lahko pogledam, vem, dama, aha, ima toliko, toliko figuric in ko igrača gre iz hiše, je preverjena, ko pride nazaj, pa se pa preverja, ne, in potem naknadno lahko komuniciraš z ljudmi, kako nekaj. Se pravi, pol je najboljš, ko mamca ali oče pa nesi igraču nazaj, da odšpilate na igro, pa vita, če je. No, tako, ja. Ja. Pa se vidi, kaj mamca, kaj ne. Ne, se hecamo, ne, določene igrače imajo res, pač bom rekla, ne vem, neke nizanke imajo, ne vem, 300 koščkov, a ne. Pač normalno, da se kak tudi zgubi tukaj, pač. Da je pač to vzakup treba vzeti, no. Moram pa povedati, da trenutno ni hudega zanimanja, no, na žalost. Zato mi je tudi še večjo pobudo dal, no, da probamo nekaj na tem področju narediti. Zdaj mogoče, ne vem, ali kriv COVID, ali nekaj, ta COVID je kriv lok za vse. Yeah. Ali tudi prej ni bilo toliko navala, no, ampak kljub temu, kar imamo, ni kar tako, da bi tule ležalo, ne, vse aktivnosti, kar jih imamo za starše, za otroke, potujajo igrače, mislim, ne vse, ampak neki zbor igrač družabnih iger na te aktivnosti in če ne drugače se tam ti otroci in starši srečajo z njimi, no. Uhum. Ja, se to sem hotla reči še jaz. V bistvu mi te igrače vedno glede na tabor, ki ga imamo, ne vem, ali naj bo to za mlajše otroke slepe in slabovidne, ali ne vem, za starše slepe in slabovidne, jih pač na lokacijo vzamemo, ali na dom, na okroglo, ali Izolo, tako da tam se pač redno uporabljajo in tako, ko je Sanja rekla, seveda tudi kdaj se kaj zgubi, sploh, ko je cel kup malih otrok na kupu, majčkeni delčki, ampak se pač dokupi potem kasneje spet. Uhum. Se pa uporabljajo in jim je všeč in potem starši v bistvu tudi sprašujejo, kje pa se to lahko nabavi. Pač zdi se mi, da je veliko zanimanja, da bi starši kupili, no, te igrače. Zato mogoče tudi fajn, da se na začetku kaj sposodijo, pa vidijo, ali bi jim ustrezalo, preden kupijo, v glavnem na razpolago so. Jaz si želim, da bi čim več staršev to pogledalo, da bi čim več staršev to doseglo in da zaživi naša izposojevalnica. Ja, veso, sej nekako, jaz nisem starš, ampak si nekako predstavljam, da starši, če se le da kakšno stvar, le kupijo, ne, ker se verjetno bojijo, pač za, da bi nekaj nepopolno mogli vrniti nazaj, ker pač otroci, pač drugače kot odrasli, no. In verjetno tudi iz tega stališča pol bolj sprašuje, kje se to kupi. Ampak so pa določene stvari, ki so pač, ali so toliko dražje, pa se kljub temu jih otrok naveliča, da ne vem, 100 evrov za neko stvar dati, ko se bo po 14 dneh naveličuje le velik, ne. In tudi, recimo, zelo lahko menim, bomo lahko dodali v našo izposojevalnico nekaj miselnih iger. In te miselne igre so taka, ne, ko je enkrat otrok, najstnik, na grunta naštudira, ne, po domače povedano, potem več ni to zanimivo, ne. In v tem primeru pride pač upoštev izposoja. Ampak, kad si razmišljala, da bi mogoče si starši med seboj posojali, da bi mogoče naredila tudi izmenjavo igrač? Jaz se tudi predstavljam, da si starši že zdaj, ne, kar imajo sploh
slepi pa slabovidni, če se med sabo poznajo, da si tudi kaj posvojajo. Ne? Mogoče je to razlog, da ni potem tule toliko zanimanja. No? Ker to bi bilo pol verjetno fajn, ampak bi mogel nekdo mogoče telo koordinirati. No. Zdaj, jaz bi zdaj tukaj zdaj naredil na manjšo pauzo, predno dam besedo tudi vam, ko ste prisotni, da boste malo povedali okrog teh igračah in teh zadev. Bi tukaj predstavil eno zadevo, ki žal nismo uspeli izpostaviti stik z Zino Suličevo, ki je učiteljica na osnovni šoli z italijanskim jezikom Pier Paolo Vergilo v Kopru, ki je tudi študira na Primorski univerzi in je majin projekt teh tipnih igrač, ki potuje po Sloveniji. Lahko rečem, da sem bil zelo presenečen, ko sem zvedel, da je v Kopru v knjižnici bila ta razstava. In glede na to, da sem bil dol na morju, sem se šel pogledati in smo potem 9. septembra lani smo to razstavo odprli. Žal je bilo premalo obiskovalcev, ker je pač glih korona nastopla in potem smo to zdaj prestavili v Šoštanj in pa zdaj je trenutno je v Celju ta razstava. Omes je pa ogromno teh igrač je dala Ina tudi v Iris, a ne? Tako da nekako je to tudi njen namen. Ne? To ni konkurenca, da ne bo to zgledlo, a ne? Ampak je to kot neko dopolnilo in tudi mislim, da bomo upam, da bomo uspeli najti tudi kako sodelovanje z Ino. Ne? Je pa zanimivo, ta njene tipne igrače so, je to, da jih izdelujejo koprski priporniki, in da jih to delajo učiteljice, cela osnovna šola učiteljice kot take, da jih delajo. In tudi je okužila celo zbor pedagoške fakultete na Primorski univerzi, tako da delajo na veliko te igrače dol na Primorskem. Ne? Tako da... No in Aksinija Krmavner je enkrat izjavila, ko sem pred 20 leti obiskala založbo v francoskem Dionu, sem bila presenečena in navdušena nad njihovim sodelovanjem s tankašnjim zaporom, kjer so kazenci izdelovali tipne slikanice. In potem so pa to prinesla tudi tukaj k nam. Sanja, nekaj si hotela reči. Ne, pardon, sem zakašljala. A ja, v redu. Ok, zdaj meni je malo to počasi malo zmanjkalo, pa bi mogoče kakaj izmenjavo naredili okrog teh, kdo, kako so se časih igrali. Ne, spušti kaj, reko. Lok še jaz prej sam nekaj dodam, Dušan. Ker zdaj, ne, to so tule te naše igrače in babne igre. Sam, ne, to da malo predstave, kar nekaj takih je, ki so pač uporabne za slepe, dostopne za slepe same po sebi, a ne rabijo določenih prilagoditev. Nekatere so že kupljene v bistvu čist dostopne in, brez težav lahko tudi slepi uporabljajo. So pa nekaj pa takšni, ki smo jih pa pač morali in jih še prilagajamo, ne. To pa ne mislim, z raznimi brajevimi napisi, oznakami, značevanje z nekimi materiali na tip, ne, različnimi. So pa žal med njimi tudi določene didaktične pripomočke, kot so kakšne Montessori škatle, kjer pa prilagoditev žal pač z prilagoditvijo ne bi igrača, ne bi pripomoček dosegel tega resmoučnega namena za slepe, a ne, če bi bil prilagojen, ker je to vizualno zaznavanje pomembno. Pač te pridejo pa bolj upoštev za slabovidne, recimo, ne. Ker so tudi, ne vem, so ploščice, ki jih za računanje in jih moraš za učenje desetic, stotic in jih moraš ene na druge zlagati in zdaj, če so gor neke nalepke brajeve, potem več je to težje izlagati eno na drugo in tudi slep kot tipa, a ne, ni to, nima potem več tega namena ta pripomoček, ne.
V redu, hvala, Sanja. Slavica je dvignila roko, potem pa Anton Žakl. Tako da izvolta. Slavica, mikrofon vklopi. Alta. Evo, zdaj si pa not. V redu zdaj. Ja, evo, slišite. Ja, pozdravljeni. Najprej bi dodala tole k temu projektu Suličeve nekaj še, mogoče Dušan, ko si spustil. In sicer gre za uporabo že rabljenih materialov, ki bi sicer romali v smeti, tako da mislim, da gre pri teh igračah tudi za ekološki vidik. To je zelo pomembno v današnjem času, ko to skozi poudarjamo, to k temu. Zdaj pa mogoče še mojo lastno izkušnjo kot slepega starša takrat v tistih cajtih. Pomen res teh prilagojenih igrač, iger, mogoče takrat ni bilo toliko teh igrač, bolj so bile družabne igre, ki so se mi zdi takrat odigrale precej pomembno vlogo mene kot starša, a ne v bistvu, ker ta igra je ena taka socialna povezava med ljudmi, ki ne vem, karkoli igrajo, kakršnokoli družabno igro, sploh pa med staršem in otrokom. V bistvu gre za eno tisto najbolj preprosto obliko druženja, tako rekoč, spontano. A ne? In recimo, jaz sem celo nekaj dobila en brajo na sami stroj in sem si doma celo sama karte z brajco označila od enke, šnopsa, ne vem, še razne druge za remi. Halo. Alt. Slavi. Te. Alta, Slavi. Vklopi, pardon. Ja. Se slišimo, povej. Ja, pa ne vem, kaj se to dogaja z mojim Zoomom danes. A zdaj, a prej ste me slišali? Ja, pisalni stroj. Ja, no tako s pisalnim strojem, da sem si sama označevala in zato pravim, da ne gre pri teh prilagoditvah igrač iger samo za otroka slepega, gre tudi za starše, gre za kompletno družino, ki na tak način lahko se druži, a ne? In zato dajem pač širši poudarek tem prilagoditvam jaz osebno. Recimo na morju, mislim, moram reči, da smo vsako leto ene karte zihar uničili na plaži, a ne? Ker verjetno bi jaz v luv gledala, ko so drugi zraven mene kartali, tako pa naravno tako preživljala z njimi, se vemo, kaj se vse recimo ob igranju kakršnih koli družabnih iger dogaja. Ni sam to, da tam nekaj premikaš, pa kdo zmaga, pa kdo zgubi, da ne govorimo pač o teh vrednotah, ki jih otrok prepoznava, ko zgubi in tako naprej se nauči poraze in zmage doživljati. Gre a ne, tudi za vso tisto obstransko dejavnost, tako rekoč, tako da vidim širši pomen teh prilagoditev. Hvala, Slavica. Gospod Žakl, ste še prisotni? Ne, ni. Ni, je očitno odšel, je obupal. Kje je gospod Žakl? Ni ga gor več. Ne, ok. Dobro. Pol je pa odšel. Kakšna je pa perspektiva teh izposovalnic, Sanja? Lahko ti poveš, mislim, kako kaže, kaj se še bo delalo v naslednjem letu? Ja, tako sem prej rekla, zdaj smo nekako bo, se bo, smo se pogovarjali, no, da bi se delali tudi na tem, da se v bistvu ta izposovalnica dopolni še z, bom rekla, z igrami, z miselnimi igrami, kar sem prej omenila, tudi za malo starejše otroke. No? Ker zdaj smo predvsem, če bi šli pogledati po katalogu, je veliko, veliko takih za predšolske, pa vrtimo ne, prva polovica osnovne šole. Za malo starejše pa upam, no, da bomo zdaj še dopolnili s tem delom. Zdaj, čakaj, bom probal. Joža, se slišimo. A imaš koga tam blizu?
panica, da vajo odklopi, alt A, nimata. Ne, hotel sem vprašati. Kaj? Pardon, kaj povej. Ja, ne, hotel sem vprašati, če malo starejše ljudi, kako so se včasih igrali, ko ni bilo teh igračov. Ja, kaj se, recimo, kaj, ja. Ne, meni tudi namen to bil, kaj se ljudi, kaj se spomnite, ne vem, svojih otroških, kaj je tist, kar vam je, ne vem, ostalo spominu, da je bilo pa to res igrača ali pa igra, ki vam je krajšala čas, ne? Ali pa igra, s katero se, ne vem, kot slepi, lahko igrali svojimi, ne vem, brati, sestrami, ne? Ker to je, se mi tudi zdi zelo, zelo pomembno, ne? Če je več otrok v družini, da imajo stvari, s katerimi se lahko skupaj igrajo. Ne? Dej, Joža pa Anica ne morata vidva vklopiti, ne? Ker je očitno je tamle smo, če imata koga, da pride po vaju, da vam vklopi. Nec, no, Andreja, boš ti, izvoli, ja. Ja, jaz ne vem, ne znam klopiti tole roko, ne, alt, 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 alt. Ti se alt, ipsilon. V redu. Glanem, ja, meni je tole zelo fajno, ne, o čemer govorite, zelo nisem vela, da obstaja tale izposojevalnica, ne, in vsi se radi igramo, ne, tudi starejši, ne, ne sem mali, recimo človek nezi se, ne vem, jaz gledam iz svoje strani, recimo jaz se ne morem igrati človek nezi se na ta navadni človek nezi se in v bistvu rabimo kar zelo dosti prilagoditev, ne, ker meni otroci ne povejo, kak pa kaj, ne, pa kje je rdeča, kje je ona. Ne. Me prav zanima, kako to obstaja za slepe pa slabovidne. Ne. V bistvu tudi jaz delam na tem, kaj že, projektu za tete naše družine, ne, na tem našem koncu. Ne. In sploh ne vem, če so oni seznanjeni s tem, da se lahko sposojajo tele igrače. Ne. Pa verjetno to lahko na zvezo pokličeš, pa si sposodiš, ali kaj. Verjetno je to na principu tako knjižnice slijo pa za slabovidne, ne? Na tak način, ja, ali se pokliče noj, ali mene, pa pač se potem skupaj dogovorimo, ne, lahko se prije tudi, mislim, zelo fajn je, če se tudi lahko prije pogledati, ne, kaj imamo, pa potem. Ja. Ali pa pošljajte to, verjetno, ali po pošti, ja, ali itak, ja, ja, mislim, verjetno tudi iz Koroške, ki že prije do Ljubljana, ali. Je pa res to, kar si rekla prej, ne, Andreja, da ste tudi odrasli. Ne, tudi tule imamo pač, ne vem, družabne igre, pa določene stvari, ko jaz verjam, da so tudi za nas zelo, zelo zanimive. Ne. Ja, pa tu se skozi igraš na rokon življenja, ne, in je fajn, da take stvari obstajajo. No. Mislim, ko si tudi kasneje oslepel in je fajn, da veš, ne, da obstaja, da se lahko še naprej igraš. Ne. Andreja, pa poznate drugače človek ne jezi se za slepe? A veste? Ja, niti ne, v bistvu nisem ga še jaz videla, ne, mislim, je bilo navadni človek ne jezi se, sem se včasih tudi zelo igrala, ne, ampak študiram, ja, da si ga sposobila, ne, da vidim sploh, kako to je. Ja, so te družabne igre, to se pravi, ne vem, še kaka dama, šah, ne, to so bi so narejene na tak način, da so vse te deske imajo no take lukne, v katere se figurce postavljajo. Ne? In ja, to poznam. Ja, tako. In to pomeni, da pač, da se ne premikajo. Ne? Tudi, če jih potipaš. Potem vzram kocka, če se potrebuje kocka, ki je pač z izbočenimi pikami. Mogoče bi bilo dobro, ko bo tale korona malo izvenela, da bi naredili kak turnir v družavnih igrah ali pa kako srečanje, tako malo predstavitev, da se malo pridemo igrati. Dušan, to pa je super ideja. Ja, potipati je super. Ja. Ne, tako pač nekje na okroglem naredimo zadevco in pridemo se igrati vse po vrsti. Ja, da se vse skupne. Ne. Tako da, gospod Žakl je roko dvignal, a je res? Ali je? Gospod Žakl, se slišlo? Ne. Nec, dej ti povej kaj. Jaz se pa spomnim iz otroštva, pač bolj te kocke, lego kocke, ne, pa malo sestavljanje, pa te zadeve, pa imel sem kak tale majhen avto, ne, mislim, tak igračo, tako da sem to malo tipa ugledal, ne, kaj jaz še vidim procent pa pol, tako da sem to vse skupaj izdržval vid in tip. Potem, kasnej se pa bolj spomnim,
od, bom rekel, ko sem že mal, imel tam 6 let ali pa še kakšno več, pa sem kaj takole narisal, kak avto, kakšno hišo, sicer mal po svoje, pa kakšne, jaz sem pol, ko sem bil mal večji, ko sem imel zelo rad glasbo, sem kakšne glasbenike narisal z inštrumenti, tako da to je bilo pri meni tisto glavno, to se je v glavnem spomnim. Benjamin, ali pa Dino, Dino, ja? Živo, pa kako si se pa ti igral? Evo, jaz sem imel en tak poseben način igranja. Prva stvar, jaz sem se poigral tako, ko sem bil še majhen, sem imel ful igrat bagarje, ko sem v enih bagarjev, kamionov, teh hrušk, ne, to mi je bilo zelo všeč. Ker glede na to, da bom še ostank videl, jaz če sem kaj videl, so tako hotel mi to še, kako bi rekel, približano, ne, in sem se pol, sem staršem rekel, če mi lahko to kupijo, če je priložnost in sem se pač s tem igral. Potem naprej sem se igral z ventilatorji, tako da sem imel razne ventilatorje, od različnih stvari, od avta, od računalnika, od ne vem še česa. In so mi ljudje pač to zrihtali, vsak ventilator, ko sem pač to tako oboževal, ne. Pa si kak avto razstavil kdaj, da si videl, kako to zgleda? Ne, to sem en drugi, sem pa tudi, ja, kdaj kaj šraufil pa to, ampak to ni bilo kot igra, to sem bolj tako, no. Potem, zatem so pa prišli telerisani junaki, pa te zadeve, kakšni izrisank, no, tudi to, ko je barvasto, ne. To je drugače, če imaš ostank vidanje, to dosti drugače, lahko povem iz lastnih izkušenj, ne. Ja, potem sestro so se tudi tale gumi twist probala igrati, sicer je malo zoprno to za slepe, ker moraš biti zelo previden, da se ne spotakneš, ne. Ja, pa... Pa je tudi Dino. Tako je. Tukaj je mlajši. Tako je... Trenutno se to, kar je, kar se spomnim, pa... Kar se tiče teh ventilatorjev, se me še danes od nekaterih vzdel pride propeler. So se me večina tako zapomnil, no. Vreda, Dino. Kako zanim, to je z moje strani, no. Super. Anica pa Joža. Ja. Vidva, ko sta najstarejša. Ja. Kako so se pa vi igrali? Ja, če bi jaz, na primer, jaz sem takrat, kaj sem jim, sem jaz hodil v osnovno šolo, smo bili... To je bilo kjerga leta? To je bilo leta 1973 do 1983. Ok, povej. Takrat smo imeli Lego kocke, pa smo se stavljali, kaj so jim, razne hiše, pa take stvari. Ko sem pa jaz šel v zavod 73. leta, pa ko so pač videli, da pač ločem barve, so mi pa prinesli ne take, ko bi rekel, ko ne take šalčke, kvadrataste, da sem dajel, kaj svim, eno v drugo in tako naprej. Sicer sem jaz pa to mogel nazaj nesti v zavod, čez nekaj časa, ko sem šel v zavod. Drugač pa, kaj svim, človek ne jezi, se smo imeli pa največ smo imeli pa teh Lego kock, no. Pa šah? Pa šah je bil, jaz smo še prav doma, ko smo pri tehničnemu pouku naredili šah. Šah. In nam je takrat nas je Zorc učil in smo naredili šah. Zorce, veliki igrači z njim. Ja, šah imel, drugač pa kaj jaz to vem, v zavodu včasih, ki si vkašel v krov zavoda, danes tega ne moreš narediti, so bile narisane, kaj svim, letalo, pismo, pa to je pač naredil Vlado Korošec in pojs, pa to, namizni tenis je bil, pa take stvari. Pa človek ne jezi se, tako da smo se pa postavili tam na tiste točke in je vzgledalca metala pač kocko in smo se premikali in tako naprej. Anica, ti si pa malo starejša, kako so se pa vi? Ja,
jaz se koj spomnim, da doma sem imela in kup teh gumijastih punčk, še celo za detka Mraza sem dobila in ga dimnikač, kak sem mu dala ime Marko, pa sem mu lojtrcoh malo polomila. Ampak lučne, v zavodu se pa spomnim, da je Zorc izdelal razne kocke, pa take mostičke, tako leseno, da smo delali kukor tunele. No, pa so pa že s časoma prišli tudi Lego kocke, pa človek ne jezi se šah, domine, to je bilo že, to velika zasluga je res Zorca, on je veliki izdelal teh igračk za slepe. Kaj pa v kombinaciji z drugimi, oziroma, ko ste se družili z videčimi, kaj ste se pa igrali? Jaz se niti toliko z videčimi nisem družila, ker obe sestro so bile slepe in takrat nas starši niso toliko puščali v družbo z videčimi. Ker je bilo pa v zavodu, mi je bilo pa všeč, smo se združili s šolo Vič, ampak takrat smo bili že večji, takrat so bili že plesi pa tak, ne igračke. Ja. Tako, ko smo mehli, sem se pa jaz rada igrala, predvsem eno, ki je bila Tilke Musarjeve, se zelo spomnim kot moje vzgojiteljice in ona mi je dala eno lušno punčko iz cun, tako narejeno, je rekla, taj pa tvoja in jaz njo imela tako rada. No, super. Drugače pa tako veš, Dušan, jaz sem včasih, ki mama hodila v park hotel na Šik, sem enkrat dobil enega tacga pingvina in je mu ene take kroge in pa si tiste kroge gor metal in tako naprej. Aha, to tudi, to je bilo tudi ja. Za vas, je bilo tudi v redu. Ja. Pa si kaj zadel? Oja, malo sem prav deleč nisem mogel, a veš, ker tudi mi oči niso toliko dovolile, ampak samo pingvina, tako da sem ga kaj tudi na mizo postavil, pa sem dajal tiste kroge gor. Aha, super. Natalija, dej še ti kaj povej, kako si se pa ti igrala, ko si bila mlada punčka, mala punčka? Natalija, me slišiš? Ne, dobro, mogoče se bo vklopila. Goran, pa ti povej še kaj. Vedno, če. No. A nima vklopen? Gleda, da nima vklopen. No, pa ja. Silva, znaš ti vklopiti? Silva. Pa povej ti. Me slišite? Ja, seveda te slišimo. No, hvala Bogu, ker jaz sem zadnje pol leta s tem vklapljanjem mikrofon probleme, pa ne vem, kaj se mi dogaja. Mi smo, to, kar je prej Slavica rekla za svojega otroka, to vela, naprimer, ko smo mi bili na morju, tudi ko smo bili mladi, pa smo šli kot družba, res, če se imel karte označene, mi smo si sami, naprimer, mi označili in smo se pošli na morju in če se ti ne moreš iti, si pač izločen, ti sediš tam ob strani, pa te ni, ne, oni pa se špilajo, tak da... Ja, mislim, ko sem čisto mala bila, tu smo se še šli to... Pa z medvedki se še pa zdaj igraš, tamle vidim, jih imaš na kavču cel kup. Ja. Celo dva, enega sem celo leto za rojstni dan dobila. Da, ja, živali imam še vedno dosti. Biraš plišaste igračke. Ja, plišaste. Ja, to je nam, ne, na otip je to tako lepo, mehko, prijazno. Drugač pa ja, v glavnem remi, sicer imam jaz doma tudi šah pa človek ne jezi se pa domine, samo priznam pa, da se kaj dosti ne igram, nikoli nimam tega časa, da bi res se igrala. Ne? Ja, no, ampak so pa sigurno fajn te stvari, sploh pa karte, ko se igri več ljudi lahko in mislim, rabimo mi tudi take stvari. Socialni stik. Biserka, boš ti še kaj povedla? Vidim, da čakaš v pripravljenosti. Alta. Evo. A me slišite? Ja? A zdaj te pa slišimo, ja. Ja, pozdravljeni. Ja, Ker usedi se, da te bomo videli tudi. Ja. Ja, jaz sem se, ko sem bila mala tako s punčkami igrala, nisem bila nekaj preveč segreta za take stvari. Mi smo bili bolj od zun, smo se lovili pa tako. Potem v zavodu pa smo imeli, tako ko je Silva rekla,
domine Brajeve, tudi tukaj jih imam sinov, ko je bil malis, nabavila te igre Človek ne jezi se za slepe, Uno pa domine, to je zelo vredo, to je taka, ako lahko jih zelo veliko igra, to so super igre in zelo, zelo fajn je tole, Dušan, ko si rekel, da bi imeli kdaj tako družabno srečanje z temi igrami, to bi bilo res super. Tim, de ti me pove, pa povejte men, kot videčemo, kako se recimo slepi igrate slepe miši, ali pa, dobro, skrijete se že lahko, kako se potem najdete? A, to jaz nisne. Jaz imam še šah za slepe, tudi to sem veliko igrala, ampak takrat sem še jaz videla, drugač pa v zavodu smo imeli tudi mikado, to so tiste palčke, ne, ko smo jih metali, slepi ne morejo, to je pač za slabovidne, pa šnops, pa te karte smo imeli. Takrat ni bilo unota pa domine, to je zdaj prišlo od zadi. Dušan? Ja, povej, izvoli. A smo na vezi? Smo na vezi, povej. No ja, ker si me prej spraševal, pa nisem imela mikrofona vklopljena, ga zdaj pa imam. Izvoli, Natalija. No, jaz sem Natalija. Jaz sem se pa zelo rada igrala z gumijastimi živalmi, ko so take, pač gumijaste, ko so pač zavideče otroke, to vem, da sem imela rada, pa punčke, pa barbike seveda, pa strasno sem si želela barbi hišo, pa noben ni kupil v tistih časih. Za Miklavža, Božička, vem, da sem vsem pisala, pa niso kupili, ker je bilo takrat to drago. Drugač pa ja, tudi se spomnim družabnih igr, Človek ne jezi se, domine, to se ni nič kaj spremenilo, to je bilo. V redu, hvala Natalija. Max, Dušan. Ja, izvoli. Goran tukaj. Zdaj, ja, Goran, ja, prej sem te izval, ja, izvoli. Te mikrofon vklopil, mislim, ne vem, nekaj se je zraven vklopil, zdaj žena prišla, pa mi je to rešila, ne, da je zaprla tisto dodatno okno, tako da. Izvoli, Goran. Prej deloval mikrofon, mislim. Če sem alt A stiskal. Aha, se zbudi. Potem bi samo povedal res svojo izkušnjo. Prvo, ker pač imam dva otroka, eden je zdaj nad 30, da je tak, da smo takrat že to dali skozi predvsem razne družabne igre. Pa to, ne, zdaj pa že na, pol sem že pa tiste igre vse oddal drugim, ki imajo slepe otroke, da tak, ali pa so starši slepi, no. Zdaj pa, pol pa sem dobil novega otroka, tako da sem od začetka pol šel, ne. Ampak kak je pomembno tudi to prilagajanje, tako smo zdaj tu že večkrat omenili karte, ne. Včasih kakje karte sploh, ali so drage zelo, ali pa niso take, ne, ker so to francoske ali pa mađarske verzije, pa to. Tako da je najboljše in najcenejše si sam označiti, ne, kdor zna. Če pa ne znaš, mislim, dobro, ljudje se morajo, koliko toliko Brajevo, tisti dve črki ali pa kaj, koliko daš gor navaditi. In fajn bi bilo tudi to v sklopu te izposojevalnice, je lahko tudi svetovalnica ali kaj ne, ali pa da bi mogoče tudi na tak način potem ljudem prilagodili, kdor ne zna sam. Ali pa pokazati, kako se prilagodi. Ja, tudi, ampak pač svetovati res, da zelo pomembno se je navaditi na tistih par črk, ne. Se s tem ne boš ti ravno gladko čital, ne, ampak se lahko navadiš na kaj katera karta pomeni, ne. Jaz sem si to označeval s tablico, predvsem, ker v stroju se je karta, ker sem na obeh straneh označil, mislim, zgora in spodaj, ne, tako da kakorkoli karto obrneš, je. Jaz sem isto delala, gore. Razvidno, to je. Brajeva. To je super in zelo dosti kartamo, zdaj visi sploh. To je, potem to sanje, pa recimo označ... žoge, ne? Kako? Zdaj ne vem, kakaj žoge, mislim, zdaj vse sorte obstaja, to, kar piska pa ropota pa tak naprej, ne. Ampak s starejšim sinom, ko je bil otrok, so pa pač eno mehko žogo, tako, ko je bolj, pač za napihniti, ampak pa smo na te riš dala pa zaprla, da ni bila več, ni bila, da bi tak skakala fest, ne, ampak vseeno se je dalo, to smo, to dobro, to moraš imeti ustrezen prostor, pa to, da je takrat ni bilo škoda. Mi pa smo prav mnogo met igrala, pa bolj je pač bila ena okrogla posoda pod stol postavljena, ne, in prav
prava pravila sva imela in strašne borbe, ne, tako da, dobro, tudi žoge je treba prilagoditi, ne, da niso prehitre, da ne preveč skačejo, pa da šumijo, ropotajo, ne. Super, Sanja. To sem še hotel reči, no, recimo zdaj obstojajo tudi, ker zakaj bi res te razne drage naprave kupovali, pa to ne tako se zdaj pač Pikado razširil, ne, ampak za domačo uporabo je to predrago, ne. Se pa občasno dobi tako, pred nekaj časa smo pri Hoferu našli, je bil govoreč Pikado za 20 evrov ali 25, ne vem točno koliko je bil, ne, sicer je samo po angleško govoril, kar pa vseeno se navadiš, ne, zadošča, se je dalo do, si dal na steno, pa v elektriko vključil pač, ne, in se je dalo igrati, samo to so poceni stvari, ki so s časoma tudi pol pač uničijo, ne. Hvala, Goran. Hotel sem to reči, predno dam Sanji besedo, hotel reči, da recimo označene karte so največja želja teh kvartopircev, vi pa to brez problema da je naredite. To je res, ja, to sem jaz tudi včasih razmišljal, ne, ter edik, ki so tako izkušeni, točno vejo, vidijo, katera karta, ne, ampak tu med nami amaterje pa to ni... Ni tako možno. Nisem še opazil, da bi kdo vedel, kjer karte imaš v roko. Ja. Ok, Sanja, ti si roko dvignala. Ja, hvala se reči, ne, da res, tako je Goran rekel, zelo pomembna je teja iznajdljivost. Ne. Pri nas je 14 dni nazaj v hiši, ne, prišla ideja, ja, kaj pa skrebel, ne, ta igra z sestavljanjem besed. In bomo zdaj tudi... tudi to jo skupili in jo bomo poskušali prilagoditi, ne, z črkami in pač sklepamo, da ne bo večjih težav. En tak projekt, s katerim se pa zdaj tudi ukvarjam tule na zvezi, je pa, kot veste, poteka akcija 100 izletov po Sloveniji. To je bilo v bistvu že lani začeta akcija ob stoletnici skrbi za slepe in slabovidne. In smo takrat v bistvu dali ven kot eno izmed nagrad monopoli za slepe. Ne? Zdaj, slovenski monopoli žal legojen nikjer ne obstaja. Obstaja v tuj angleški, ampak pri tem je težava, da je ta njihov kratkopis zelo, kar zelo zahtevam, bi se ga dejansko mogel človek naučiti. In zdaj to nekako bomo poskušali, jaz ne rečem, da nam bo 100% uspelo, ampak s temi idejami, ne, kako prilagoditi in bomo videli, če nam bo tudi monopoli, evo, kaj pa bom rekla, ker precej bolj kompleksna igra, ne, kot en človek ne jevi se, recimo, ne, pa karte in bomo to prilagajamo, no, tako. Super. Joža, ti si hotel še nekaj reči. Ja, jaz sem hotel reči. Jaz sem si pred leti označil enko obraja, tako da sem lahko z določenimi igral to, ker je pač imela ena ženska enko, pa tudi enkrat me je ena ženska prosila, da za njenega nečaka, da sem tudi označil enko in sem naredil in zdaj, kako on zdaj to pač uporablja, jaz ne vem, upam pa, da čim bolj. Toliko sem to. Ok. Max Vinšek, tebe sem hotel nekaj vprašati. Ti verjetno nisi vse življenje igral harmoniko, ampak da si se tudi kdaj igral v mladosti. Ja, tudi sem se igral, ja. Tamo, jaz sem mogoče imel malo drugačno otroško igranje, ko sem še malo videl in teh pripomočkov takrat, kakor so zdaj bili na štetih, takrat tak ni bilo. Smo si pa sami pol nekako znajdli. Pa en med videčimi krogu sem se gibal tam noter. In sem se od njih marsikaj naučil, pa smo pa tudi delali stvari, ki jih ne bi bilo treba. Pol, ko smo malo večji bili, smo že frače delali, pa streljali en drugega, pa miši
se skrivalnice šli slepe miši. Še kar nekaj takih stvari je bilo, potem kasneje, ko pa sem že prišel v osnovno šolo, potem sem pa že imel isto, kar je bilo že povedano v zavodu, od teh pripomočkov standardnih dom in tak naprej. No, tako na čist na kratko. V redu. Benjamin, kaj pa ti? Pozdravljeni, se slišimo? Ja, slišimo, Benjamin, izvoli. Hvala za besedo. Jaz se pa spomnim iz časa zavoda, ko sem bil prvi, drugi razred, pa tudi še v tretjem, smo se igrali tombolo. Namreč to ima pa taka igra, imel si vrečko, v vrečki so bili lističi, na teh lističih so bile pa navedene številke in ko si določen listič potegnil z navedeno številko, si mogel na svojem polju najdeti, če imaš to številko in v primeru, da si jo imel, si položil na to številko ploščico. In tisti, ki je zbral največ ploščic, magnetkov, pravzaprav magnetki so bili, tisti, ki je zbral največ magnetkov, na koncu je zmagal. Ta igra je bila zame vrhunska. No, super. Ok, hvala ti, Benjamin. Malenko z veseljem. No, ok, bomo še kdaj rekli na to temo. Jaz bi zelo končal, da ne bomo, razen če še kdo hoče kaj povedati. Mogoče stanje za na konec, ti še tebi besedo zaključno, pa končamo za danes. Dušan, kaj boš imel danes teden? Danes teden bom imel pa eno mlado punco, z katero se je vpeta, to je Anja, kaj je že Anja? Ne. Ki je v bistvu vpeta v čakaj, no, zdaj mi je z glave šlo, dan sem zaspan. Se opravičujem. Anja Uršič? Anja Uršič, ja, hvala. A res, Anja Uršič bo. Ja, Anja Uršič bo, ona je precej vpeta v te evropske povezave, študentka doktorskega študija in bom z njo pogovarjal malo o tej njenem življenju in teh zadev. Tako da boste videli, kako to zdaj mlajša generacija prodira v življenje. A ne? Anjo pa jaz osebno poznam, ker tudi moja sošolka je hčerka. Aha, no, evo. Zelo pridna. Ja, tako je, res je, ja. No, v redu, Sanja, Nastja, boste ve zaključile današnjo zadevo, mal nekaj povedle. Ja, jaz bi vsem rada izrekla željo za lep december, lepe praznike. Kar se tiče igrač, vabljeni, da pokličete, da si kaj sposodite. Andreja, vi ste se malo zanimali, dajte nas poklicati ali pa si pogledati na spletni strani, pa bomo kaj poslali. Bom. Hvala. No, drugače pa tudi... Slišimo kaj, če kaj rabite, veste, da sem na številki 217 in smo na vezi. Pa hvala danes vsem za udeležbo, za to temo, ki mogoče ni toliko res zanimiva splošno, ampak vse eno. No, sej smo pa marsikaj rekli, zdaj pa mogoče ste se malo spomnili mladosti. Tako, hvala vsem skupaj, se vidimo naslednji petek z Anjo Uršičovo, a ne? Potem pa sledi tudi, lahko rečem, da tudi se slišimo za Božič, ko bo pa z nami, boste slišali. Božiček, ne? Ne, Božiček ne bo, pač pa bojo ljudje, bo pa eden zelo zanimiv, pa se lahko rečem en duhovnik, bo z nami, kako ne bo Martin Golob.
Ta človek, ki bo z nami za veliko noč, je sicer medijsko manj izpostavljen, zato pa je... Za Božič, ne veliko noč. Za Božič, sem rekel. Za Božič, ja, pardon. Se pravi, je pa od kuharja do prevajalca. Dušan, si še mene kaj nagovoril slučajno? Kako? Ti me še kaj spraševal, mi je telefonski klic mi je... A ja, ne, sam se je Sanja, Nastja je povedla na koncu. Ja. Jaz se pridružujem njeni sedem, evo, da vabljeni, malo da si ogledate tale seznam, ker je kar veliko zanimivih stvari, no še meni v bistvu. Tako da verjam, da tudi komu od vas. Super, hvala vam, se pravi, se vidimo. Samo še povem, Dušan, ko si dal zelo dobro idejo to turnirju. Ja. Ga bomo res izpeljali enkrat. Biserka, mogoče ga pa izpeljamo na srečanju družabnikov, pa Jože. Ja, kaj je? Kar povej. Kaj? Bomo imeli turnir igranja družabnih iger na srečanju družabnikov. Kdaj pa? Ja, naslednje leto. Glej, Nastja? Ja. Ti me en pošel vabilo ali pa me poklič. Nastja, kdaj bo to? Jože, to bo naslednje leto, ne vemo še datuma, poleti. Oprostite, aha. Goran, tukaj da se malo mešam, ker se spominjam, ko je ta starejši sin bil še otrok, pa to ne, smo tudi doma izvedli, pač en taki mnogo boj, tako da je nekaj, za nekaj igr, različnih iger se odločili, ne, in pol pač pri vsaki je bil vrstni red in je vsak dobil točke, ne, tako da se pol... Se je štelo skupno število točk za mnogo boj. Ja, kako jih boš pa ti pova? Ja, ja ne vem, če ja, ne vem. Brajvo označil. Ja, ne, če ne moš brati. Torej, bomo končali, se vidimo naslednji teden. Hvala vam.